Mičo, vračaš se v EBL, Češke, kak je to komentar, kako gledaš na to? Ja, najbolj odločalo to tudi, da vam bliže doma, to je tisti faktor, tisti pogoji, vse je bilo super. In se odločil, pač da se vrnem, ja, gledam. Okay. Kar nekaj sezona za Green. To je poškodba, oziroma posledica poškodba, ki te je mučila v prejšnji sezoni? Ja, na koncu se poškodoval v ramo, ampak je 100% sanirano, mislim, da čutim čisto več. Tako novo. Kaj so pričakovanja tega turnirja, kvalifikacijskega? Ja, mislim, da če gre, ja, gremo sigurno s tem namenom, da se probamo uvrstiti, damo vse od sebe za. To je definitivno cilj, kot je že se rekel povedal, da nismo favoriti, ampak smo že pokazali, da se tudi v tej vlogi kot neki outsideri znamo kar dobro počutiti in lahko iščemo tudi, tudi našo priložnost. Ja,